Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, v Sloveniji še vlada svoboda, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Naš kolesarski šampion Primož Roglič je kot prvi Slovenec dobil 106. izvedbo prestižnega italijanskega Gira. Primožu seveda iskreno čestitamo in že začenjamo počasi stiskati pesti za Tadeja Pogačarja na francoskem turu. Danes bomo za vas komentirali Golobje levite, kako leva je vlada Roberta Goloba. Ta četrtek bo minilo eno leto od prisege vlade Roberta Goloba. Kako leva je njegova vlada, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, dr. Igor Lukšič in magister Bernard Brščič. Igor, Bernard, dobrodošla v Faktorju. Dobar večer. Igor, najprej me zanima, ta delitev klasična, politična, levo, desno, koliko je še aktualna in koliko je recimo ta hip aktualna v Sloveniji? Aktualna je zmeraj toliko, kot predstavlja temeljno orientacijo v političnem prostoru. Tako kot imamo sever, jug, vzhod, zahod, imamo tudi tle levo, desno, skrajno, levo, skrajno, desno in potem recimo sredina. Vsebinsko je pa velik problem. In s tem je potem tisti, ki pravijo, da levo, desno ne obstaja več, ko gledajo po vsebinskem kriteriju, seveda ta vsebinski kriterij se je malo porazgubil. Ker če gledamo, ta delitev je nastala tam znotraj francoske revolucije, ko se je rušil stari režim, se pravi feudalizem. In od takrat naprej ta delitev na nek način ustraja, s tem, da vsebinsko se mi zgleda borimo še zmeraj proti feudalizmu, ki sicer malo ga še je, čeprav se dobro skriva, se pravi, aristokracija še zmeraj prisotna v vladavini tega sveta, zato tudi kraljevine ustrajajo, ljudje se čudijo in rečejo, zakaj so kraljevine, zakaj, ko nimajo nobene moči, več formalne. Kraljevine imajo še veliko moč, predvsem pa ima aristokracija. Ampak ok, to zdaj ni predmet naše debate. Problem je v tem, da recimo, ko je bila ustanovljena druga internacionala, na stoletnico francoske revolucije, se pravi 1889, kaj je bilo geslo druge internacionale? Isto kot geslo francoske revolucije. Svoboda enako zbratstvo. Geslo prve delovske stranke, Lasalove 1863, je bilo svoboda enako zbratstvo, pa še zraven enotnost. Se pravi, da ko gledamo, kaj je razlika med levico in liberalno sredino, vidimo, da v osnovi še zmeraj gre za neizbojevano bitko, se pravi svoboda enako zbratstvo. In potem, ko gledamo, kaj je prava levica, to pa gremo lahko zdaj v Slovenijo, kaj je prava levica, ali je to, kar je Golob levica, ali je to, kar je SD levica, ali to, kar je levica, prava levica. Za Slovenijo je vse to troje levica, zlasti za desni pol je to vse to troje, pa mogoče še kaj zraven. Še Murgle, Kuča, ne vem kaj. In se pravi, vse to, kar na nek način pokriva upor proti feudalizmu. Se pravi, še zmeraj imamo za promocijo liberalizma in promocijo socializma isto zgodbo od francoske revolucije naprej. In zato smo v to zgodbo ujeti, pri nas na Slovenskem pa izgleda, zato ker se je politično življenje postavljalo tam konc 19. stoletja, ko je pravzaprav edini igralec bila Rimokatoliška cerkev. Ampak Rimokatoliška cerkev je bila igralec zaradi tega, ker je bila del feudalizma in je bila establishment. In bojevati se proti Rimokatoliški cerkvi je pomenilo bojevati se proti feudalizmu. In od tu potem, če si liberalc, si proti cerkvi in potem naprej to zastavo je prevzela socialdemokracija in levica katerakoli. Se pravi, če hočeš biti na napredni levi strani, moraš biti proti cerkvi. In to smo prišli tako daleč, da se je recimo tam do sredine ali pa do začetka tega stoletja, tam v času prvih 10-15 let tranzicije, vse, kar je bilo proti cerkveno, je načelo za levico. In zato danes samo, da si proti, recimo, to je eno od teh vprašanj, ki pri nas na Slovenskem to opredeljuje. Zdaj, odkar je pa ta konzervativna opcija vsa na strani Janše, je pa ta glavna zgodba Janša ali
proti Janši. Ja. Bernard, zdaj, številni pravijo, ne, da tako leve vlade, kot je ta aktualna v Sloveniji, še nismo imeli. Kakšno je tvoje mnenje? Jaz mislim, da je leva na kvadrat, leva ideološko in leva po nesposobnosti. Uh-huh. Pravi levaki nam vladajo. Potem, ko smo menili, da novi obrazi so z Marjanom Šarcem dosegli intelektualno dno, ja. Temu ni tako. Praktično imamo, po moji oceni, najbolj nesposobno, neoperativno vlado po osamosvojitvi, ki je tak, da je stranka, ki je dosegla 4,3% na volitvah, to je stranka Levica. Praktično edino, s čimer se lahko v tem letu vladanja pohvali, so odpiranje ideoloških tem, se pravi zaprtje Muzeja slovenske osamosvojitve, uh-huh. Slavljenje na pogrebu Janeza Zemljariča, vodje službe državne varnosti v Sloveniji, potem vrnitev Josipa Broza Tita, njegovega kipa na Brdo. Vse to zakriva popolno praznino in neoperativnost, ko ne znajo nasloviti ključnih problemov slovenske družbe, to je kako pospešiti gospodarsko rast, kako reformirati zdravstvo, kako urediti pokojninski sistem, kako urediti sistem plač v javnem sektorju. Mm-hmm. Skratka, poleg teh ideoloških tem imamo potem še take, ko se človeku samo nasmešek na obraz prikrade, kot je posvajanje, ne vem, ali šimpanzov, ali goril v Ugandi, ja. Potem potovanja zunanje ministrice v Burundi, Ruando, Etiopijo, Vietnam, Karibe. Skratka, afroazijski turizem zunanje ministrice in pa cvetober pa marširanje predsednika vlade, formalno poročenega 8. februarja, ko se pojavi z priležnico na državni proslavi in onečasti kulturni praznik. Skratka, popoln moralni razpad, hkrati razpad sistema vladanja. Dobro, da ko odpreš pipo, voda še teče, da elektrika še je zagotovljena, ampak sem prepričan, da ob dveh mandatih gospoda Goloba nas mora resno skrbeti za prihodnost te države. Uh-huh. Koliko je, Igor, po tvoje, zdaj, glede na te kar ostre Bernardove besede oziroma ocene, koliko je recimo konkretna vladna ekipa za to zaslužna ali ni zaslužna? Ne? Vemo, pač nekako vse diha po volji ali pa z Robertom Golobom, vprašanje, če sicer on osebno zdaj še diha samo sam ali v paru, ne, tako kot je rekel Bernard, ampak vendarle, koliko je ta vladna ekipa zaslužna ali pa ni zaslužna za stanje, kakršnega imamo? To, o čemer je Bernard govoril, drži, kolikor opisujemo emocionalno situacijo, ne? Uh-huh. Ker to je tisto, kar razburja duhove. Ravno tako, kot je Janševa vlada s tem, ko je čez noč ustanovila muzej, v izdihljajih vzpostavila ta praznik dan spomina na žrtve komunizma in tako naprej, odnesla na popravilo kipe, ki je rekla, da jih bo potem vrnila. To so te igre, ne? Se pravi, najprej Janševa vlada naredi eno potezo, potem ta vrača nazaj. Uh-huh. In potem seveda razburi en del javnosti, ena vlada z enimi potezami, drug del javnosti z drugimi potezami. Ampak če gledamo to, kar pravi Bernard, ne, da je ta vlada razgradila model vladanja, kako ne. Če gledamo nazaj, ne, vidimo, da se je to zgodilo že dosti prej. Ti uh-huh. samo pridno to nadaljujejo, se pravi, ne poberejo tistih ostankov, ki mogoče še kje so, jaz mislim, da so, ljudi, ki recimo so še predani tej državi in bi za to državo
kaj naredili, imajo neko izkušnjo pri vodenju države in imajo izkušnjo recimo na svojih strokovnih področjih. Če gledamo nekako so se ločili zdravstvene reforme, da ti pobereš in za ministra in potem za predsednika sveta, ljudi, ki so bili najbolj glasni in ti je to glavni kriterij, ne, ki so bili najbolj glasni v preteklosti, glede zdravstva, ne pobereš pa tistih, ki niso bili glasni, ker zanje veš, da so bili dobri, da poznajo sistem in jih znaš uporabiti za to, da ti povejo, kje so ključni problemi in pogledati, kje so tisti ljudje, ki bi ti pomagali iskati rešitve. Yeah. Torej, vse skupaj je navaden PR-ovski trik, ne, ki zaenkrat ni kaj dlešal v kakšno resno politiko. V redu. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako leva je v resnici vlada Roberta Goloba. Ostanite. Dobrodošli nazaj, z nami sta še vedno naša stalna komentatorja Igor Lukšič in Bernard Brščič. Pogovarjamo pa se o tem, kako leva je v resnici vlada Roberta Goloba. Bernard, ta vladna trojka, se pravi Robert Golob, Tanja Fajon, Luka Mesec, koliko se ti zdi, da so oni trije recimo med sabo uigrani? Ne? Vemo, gre za koalicijsko vlado, v kateri pa ima slejko prej glavno prvo in zadnjo besedo Gibanje Svoboda oziroma Robert Golob, ampak vendar le, po tem slabem letu dni, kar so pač recimo na oblasti. Kaj bi ti rekel, kako uigrani so med sabo, kako funkcionira po tvoje ta njihova koalicija? Jaz mislim, da sta zelo komplementarna Golob in Mesec, zaradi tega, ker je Golob zelo zainteresiran, da mu nekdo njegovo idejno praznino zapolni, če tudi s popolnoma norimi idejami vrnitve 60 let v preteklost. Se pravi, veliki zmagovalec tega leta je po mojem stranka Levica, opomba pod črto, kar se tiče v strukturi vlade, medtem ko se recimo Gibanje Svobode, ki ima tako rekoč devetkrat močnejšo težo, se sploh ne čuti. Medtem ko gospa Fajonova je pa neko peto kolo, zainteresirana za turizem, za obiskovanje eksotičnih krajev in pušča stranko SD v nemar in me ne čudi nezadovoljstvo članstva, nezadovoljstvo vodje poslanske skupine Janija Prednika, skratka, če povzamem, se mi zdi, da veliki zmagovalec tega leta je Levica. Dejansko je občutek, kot da ima Levica 90% teže pri odločanju, določa takt, določa smer. Seveda za tiste, ki cenimo svobodno družbo, smo nasprotniki totalitarizma, je to najslabši izmed možnih scenarijev. Praktično je Golob likvidiral neko liberalno v narekovajih, vulgoliberalno, če želiš, sredino, ki je včasih volila bodi se LDS, Pozitivno Slovenijo, stranko Državljansko listo, SMC. Ne? Zdaj so se te utopili v tej amorfni gmoti svobode, za katero ne veš pravzaprav, kakšne barve in okusa je, veš samo, da staterajo pri najbolj norih idejah teh neoboljševikov, mesečnikov. Igor, ti si bil predsednik koalicijske stranke, ne, v vladi Alenke Bratušek. Kako ti vidiš to dinamiko zdaj od zunaj, pa glede pač na lastne izkušnje, kako funkcionirajo koalicijske vlade pri nas? Je, v tej vladi je izrazita prednost dobre zmage in dobrega rezultata in potem še večje večine v parlamentu. Se pravi Goloba, predsednika vlade, tega do zdaj ni imel, približal se je temu Cerar, ampak take udobne večine do zdaj nihče ni imel.
Ja. Po drugi strani je pa problem to, kar tudi govori Bernard, idejna praznina. Ne, kaj je stranka Svoboda sploh? Ne, to je eno janšistično, mislim, antijanšistično gibanje, ki je po strukturi osebnosti na čelu zasedeno s podobno osebo, ne, ki je zelo kolerična, kaže neke znake avtoritarnosti in s takim je verjetno težko sodelovati v vladi. Zdaj, to idejno praznino se da zamašiti potem s tem, da se ukvarjaš z antijanšističnimi potezami, se pravi, Bernard pravi, da je to zmaga levice, ne, ampak v resnici gre samo za to, da do zdaj so ukinjali poteze Janeza Janše, razen ene, ki je bila kakor ključna in to je kandidatura za varnostni svet. Se pravi, to, kar zdaj počne Fajonova, ne, počne kao lobira oziroma ljudi se znanje, da mi tudi kandidiramo za, se pravi, kolege zunanje ministre in vlade, da mi tudi kandidiramo in se priporoča za glasove. Zato je to taka enkratna zgodba. Ne. Nihče od zunanjih ministrov, spet dolgo po moje, saj 20 let, ne bo v taki poziciji, da bo lahko legitimiral svoje potovanje po svetu s tem. Ja. Kot vemo, sicer so naši zunanji ministri zelo prizemljeni in razen do Brusla, pa kam sosedno državo, težko kam grejo. Tako da ta koalicija pravzaprav nima ta pravega fokusa. Ne. Se smo videli tiste fokuse, ki so si postavljali, so bili januarja, takrat so začeli govoriti o nekih reformah in začeli postavljati neke kompozicije, postavljati rokovnike, ki se zdaj seveda umikajo v slabo neskončnost, ampak vendarle so se zavedali, zakaj pravzaprav so. Do januarja oziroma do referendumov so se še zmeraj borili proti janšizmu. Zdaj je ta zadnja zmaga, ne, ki so jo proti janšizmu na RTV-ju, ne, je pravzaprav zadnja, se mi zdi, v tej, po enem letu. Ne. In zdaj bomo videli, kaj pa imajo oni zapovedati, ne, kako bojo zdaj postavili ja, pa ne proti javni Janši, RTV. Ker to imajo verjetno še veliko. Tako, javni RTV, kako bojo postavili javno zdravstvo, kako bi uredili sistem plač, ne, kako bojo s problemom draginje. Še zlasti, če jih bo počakalo to, kar se napoveduje, se pravi kriza v Nemčiji in potem seveda posledično tudi v Sloveniji. Takrat bomo pa videli, koliko imajo uigrane, ker jih nimajo, ne, to vemo, mehanizme za reševanje konfliktov znotraj sebe, vsak znotraj svoje stranke, koalicija znotraj sebe in potem znotraj države. Takrat bomo videli šele, kaj pomeni imeti vlado in predsednika, ki ni politično izkušen. Ja. Bernard, koliko po tvoje za razumevanje levosti vlade Roberta Goloba pomeni, da so v stranki Levica ustanovili levo krilo stranke? Mislim, to levo krilo, ne vem, to so rdeči kmeri, naslednja faza, ne vem, so polja smrti, katinski gost, teharje, Barbarin rov, dejansko ta vlada zanika totalitarnost socializma, vrača nas v socializem, pričema je pa absurd, ne? Če pogledaš, kakšni kadri nam vladajo. Ja. Recimo Zoran Janković. Kakšen levičar je on? Eden najbogatejših Slovencev, 60 milijonov evrov mu je država odpisala. Potem Nataša Pirc-Musar. Težka borka za podnebno pravičnost, socialno pravičnost, skupaj s soprogom lastnica Rolls-Royce Fantoma 6, njen soprog se vozi v Maserati v Quattroporte, ona se vozi v Mercedesu e-Caravan. Skratka, res pravi socialni pravičneži, ravno tako tovariš Golob s svojim historiatom na GNI, se pravi tipičen tovarišijski povzpetnik. In jaz moram reči, da obupujem nad slovenskimi volivci njihovo kognitivno disonanco, kako globoko so pripravljeni v svojih volilnih odločitvah pasti, da izberejo
takšno osebo, kot je recimo Nataša Pirc Musar z njenim historiatom v aktivi, pa njenega soproga, pa Darkom Horvatom, pa na vrtanju 170 milijonov evrov težke lukne. Uh-huh. Jaz mislim, da dejansko nam Slovencem ni pomoči, da, ne, da je potrebno ugasniti luč, da to sploh ne bo potrebno, zaradi tega, ker če pogledaš, kakšna je energetska politika te vlade, če si spremljal izpad pred 10 dnevi državne sekretarke Sršenove v Krškem, mislim, da so to odločevalci odgovorni za energetiko. Jaz moram reči, da sem bil osupel, šokiran, skratka, kakšna kvaliteta vladajočih kadrov, tisto, kar je Igor prej omenil, ne, se pravi, da vsaka leva vlada dobesedno rasuje še tiste ostanke kompetentnosti in res ne vem, kaj nas čaka v prihodnosti, kako globoko lahko še pademo. Uh-huh. Igor, kako se v tej koaliciji po tvoje znajde stranka socialnih demokratov? V preteklosti se ti vodil, zdaj ste praznovali 30-letnico delovanja stranke, mislim, da v Ljubljanskem mostecu. Kako kaj diha SD v tej vladi Roberta Goloba? Veš kaj, insiderskih informacij nimam, ampak to, kar vidimo od zunaj, ne, da se nekateri počutijo zelo slabo in se jim zdi, da je potencial te stranke bistveno večji, da se ga pač ne izkorišča, ampak žal je zmeraj tako, da stranka po volitvah živi na tistem procentu, ki ga ima. Uh-huh. To je odmera njene politične moči in potem si lahko kdorkoli domišlja karkoli, ne šteje kaj dost. Bi pa lahko zastavili kaj bolj dolgoročnega, kaj bolj osebinskega, zaradi tega, ker imajo kader. Ne? To je kar nekaj ljudi, ki so bili recimo spregledani. Jernej Pikalo se je zdaj odločil, da gre k Logarju, zaradi tega, ker ga ti niso angažirali. Ne? Yeah. Zdaj človek, ki je bil dvakrat v vladi, enkrat podpredsednik vlade in se z njim enostavno noben ne ukvarja oziroma ga ne vključuje, potem pač gleda kako naprej. Ampak Aljuš, nekaj bi rad povedal zdaj, glede tega levo-desno. Ne, no, jaz sem bil udeležen pri eni zgodbi, ki je zelo marginalna v resnici. Ampak po drugi strani pa ilustrativna, glede zaradi tega, ker je zelo marginalna. Ne. Yeah. In sicer vprašanje zakona o evidencah. Aha. Zakon o evidencah, ki ga je vodil Luka Mesec, Levica. Oni so poskušali in so spravili v zakon, ne, da se morajo vsi ljudje štempljati za ven, za not, za kamorkoli. Yeah. Univerza je akademska institucija. Se pravi, funkcionira takrat, ko ima svobodo. Uh-huh. In po teh pravilih, ki se jih samo določa. Rektor se je z Luko Mescu dogovoril v imenu rektorske konference, okay, da bo univerza tako izuzeta, kot je bila do zdaj. Ampak potem se ti oglasi, pazi, na seji državnega zbora poslanc iz Levice in reče, ti dogovori ne veljajo nič, mi bomo ta amandma ukinili in bomo dosegli to, da se bojo vsi ljudje štempljali, ne glede na to, kakšna je narava njegovega dela. No in pazi, oni so to sprejeli. In zdaj, seveda, zgleda, ne, in dejansko ima Levica, čeprav celo en poslanc, najbolj levi, ta, ki si rekel, ne, da ustanavljajo levo frakcijo, Miha Kordiš, največjo moč v državnem zboru, ko gre za take marginalne teme na videz. Ampak kaj to pomeni? Zakaj to ni marginalna tema? Zaradi tega, ker zadeva jedro akademske svobode in percepcije tega, zakaj univerza je, kakšno je njeno poslanstvo. In tega ta vlada, predsednik vlade ne ve. Tega minister za visoko šolstvo ne ve. Tega poslanci, večina, ne ve. Ne? In tu imamo problem. Se pravi, levaštvo, ne levičarstvo, levaštvo, levaki, ko ne razumejo, kaj je bistvo posameznega sektorja v državi. In taki jasno ne morejo pripraviti neke resne reforme raziskovalne dejavnosti ali pa visokega šolstva ali pa zdaj te, ki so jih že najavili, reforme zdravstva in tako naprej. Ker vemo, da bo to eno navadno levaštvo, kakor se tega lotevajo. Z levo roko. Uh-huh. Zdaj,
se mi zdi, da v eni točki se oba več ali manj strinjata. Se pravi, eno vprašanje je ideologije, drugo vprašanje kvalitete. Zdaj, kaj se da zdaj na področju kvalitete narediti? Ker roko na srce, vlada verjetno, glede na večino, ki jo ima, ne, v državnem zboru mirno konča 4-letni mandat na anti-janšizmu. Dobro, zdaj so kukor osvobodili ponovno RTV Slovenija, nekaj časa bo verjetno ta svoboda še trajala, da v resnici zaživi, ne? Ampak v vsakem primeru, ko se bojo te hude preizkušnje postavile pred vlado, recimo evropska recesija in tako naprej, še zmerom bo pač priročna parola anti-jašizma. Se da po vajnem mnenju tudi s tako nizko kvaliteto končati mandat, če je dovolj zgolj to, ne, da si na zastavu napišeš, da si anti-janšist? Jaz mislim, da se da. Osebno mislim, da bomo imeli volitve čez 3 leta, redne volitve. Preprosto zaradi tega, ker je korpus svobode takšen, da ne dovoljuje po mojem alternative. Večje vprašanje je, če bo gospod Golob končal kot predsednik vlade. V to nisem prepričan. Glavni izziv bo pa absolutno to, kar si rekel. V zadnjem četrtletju je Nemčija, naš najpomembnejši zunanje trgovinski partner, zabeležila minus 0,3% stopno gospodarske rasti. To pomeni, da je tehnično v recesiji. Obeti za svetovni finančni sistem v luči težav, ki jih imajo Združene države z javnim dolgom in dedolarizacijo, ki se kot posledica ukrajinske, ruske vojne že dogaja, so obeti za evropsko gospodarstvo zelo slabi. Tudi, če pogledaš recimo makroekonomsko sliko Slovenije, rebalans za letošnje leto, ena sama katastrofa, se pravi 3-milijardni proračunski primanjkljaj, minus 4,5% bruto domačega proizvoda, se pravi daleč 50% nad maastrichtskim kriterijem. Fiskalna politika te vlade je razbrzdana in v času razmeroma visoke gospodarske rasti, ko smo lani beležali 5,3 lepo gospodarsko rast, je bilo to možno izvajati. Zdaj, ko se pa razmere na finančnih trgih slabšajo, ko se pribitki na financiranje javnega dolga zvišujejo, bo vedno težje zapirati proračun. In moram reči, da v tem brezupu, ki ga sam vidim, kar se tiče kvalitete, pa tega levakarstva oziroma rdečega udara na kvadrat, je edina dobra stvar, da narava ne prenese skokov in da socializem v ekonomskem smislu ne deluje. Slej ali prej se bodo te razmeroma ugodni rezultati, recimo kar se zaposlenosti tiče, ko je v lanskem letu praktično smo dosegali najvišjo stopno zaposlenosti v po osamosvojitvi, najnižjo nezaposlenost, samo 50 tisoč naših sodržavljanov oziroma je nezaposlenih. Skratka, na prvi pogled solidna makroekonomska situacija, ampak skrb zbujajoč visok proračunski primanjkljaj, izjemno visoka inflacija, 10,3%, absolutno katastrofa, realna kupna moč se v Sloveniji zmanjšuje. In če na to pol cepiš popolnoma zgrešeno, recimo reševanje socialnih težav upokojencev, mislim, da bo že jesen zelo, zelo vroča in da bo praktično gospodarstvo izdalo račun temu socializmu. Socializem ne deluje. Tisto, kar je pa zaskrbljujoče, ko sta vidva govorila o štempljanju. Jaz osebno mislim, ne samo, da se profesori nimajo kaj štempljati. Načeloma bi morali biti delodajalci proti temu, da jim država regulira, kako bodo urejali prisotnost pri delu. Vsaka organizacija je primer sui generis in kaj ima nek mesec, ki ni delal nikoli v podjetju, ni videl podjetja od blizu,
za regulirati štempljanje, se bomo zdaj vsi štempljali. Mislim, ta mentaliteta socialistična nas bo pokopala, ampak račun bo izstavilo gospodarstvo. Tisto, kar mene čudi, je pa to pripravljenost gospodarske zbornice, združenja delodajalcev, da asistirajo pri tej dobesedno debilni ekonomski politiki. Zdaj, Igor, ne? Seveda si vsi želimo, da bi vlada uspešno vodila Slovenijo, konec koncev imamo samo eno vlado, ampak če je slučajno neuspe, kaj potem? Kaj se bo zgodilo? Ker naslajati se na tem, da so neuspešni, verjetno od tega, kaj dosti nimamo. Na srečo ni vse odvisno od vlade. Ne? Imamo dost avtomatiziran sistem avtonomije na vseh področjih in to kar dobro funkcionira. Vidimo, da Slovenija na mrskašnem področju dobre rezultate dosega. Problem je samo to, da mi države ne znamo uporabiti ne v mednarodnem prostoru, ne nekje druge. Recimo, kandidirali smo za varnostni svet, ampak jaz nisem enkrat še slišal, kaj bomo mi počeli kot članica varnostnega sveta. Kakšna je naša zunanja politika? Mi znotraj tle govorimo, ok, dobro sosedski odnosi, se pravi, naša zunanja politika ta minimalistična, brez nekih ambicij, in močna Evropska unija in adio. Ampak kakšen svet si mi predstavljamo? Koga v tem svetu podpirati? Kako razumemo mi ta svet? Kako razumemo to vojno v Ukrajini? Kako razumemo prizadevanja za mir na raznih koncih? Kako razumemo Afriko, Azijo, kaj se pravzaprav v tem svetu dogaja? Mi o tem nimamo pravzaprav nobene resne ekipe, ki bi suportirala na tem področju Ministrstvo za zunanje zadeve, pa sploh vlado. Tako da imamo bistveno večji problem, ne, kot se samo to kaže, ukinjanje muzejev, pa dnevo spomina in ne vem kaj. Ampak ravno pri tej kandidaturi, Igor, ne, za nestalno članico varnostnega sveta se zdi, da si je vlada na nek način vdahnila, ker bo zdaj morebitni neuspeh lahko pripisala nekemu tvitu Janeza Janše. Ja, kakorkoli, se vidimo, tle se v glavnem v Sloveniji politika dogaja na ravni mnenj oziroma potem na ravni emocij, ne. In to bi kao zadoščalo in eni in drugi strani, ne? Ker itak nobeden ne ve, ne? To če bi bila zdaj recimo vlada Janeza Janše, kaj bi mi s tem počeli. Ne, naš problem je, da kot država ne vemo, se vseeno potem, kdo je na oblasti, ali leva ali desna stran, mi kot država ne vemo, ne, kaj bi zdravstvo, mi kot država ne vemo, ali še hočemo imeti te elemente socialne države, kam z vsem skupaj. Naprej je Bernard govoril o inflaciji in o zaposlenosti. Yeah. Zakaj je tako visoka stopnja zaposlenosti? Zaradi tega, ker so plače obtičale, ne, pri tej inflaciji, ki je v zadnjih, ne vem, 15 let 40%, je v resnic plača realno padla za 40% in se s tem noben ni ukvarjal. Jasno, da si potem lahko več ljudi zaposloval za nižje plače. Ampak zdaj, če bomo zahtevali, ne, kako zdaj se zahteva, da bi bile plače više, potem bo spet problem, ker bo verjetno brezposelnih več. Ampak zdaj, ko vidimo, še ena velika revolucija se nam obeta v zvezi s temi appi, ne, ki predstavljajo te programe, ki se imenujejo umetna inteligenca, čeprav to ni čisto, ampak tisto, kar nas še čaka, verjetno še hujiš, ko ogromno nekih del, ne, bo izgilno in ta produkcija fejka, se pravi tega lažnega, tega, da si nekdo lahko s pomočjo teh mehanizmov ustvari nek velik denar, spet z nekim, bom kar rekel, nategunstvom, ne, še večjim, kot se je to dalo do zdaj, da je to ena smer tega celega sveta, ki je za nas kot mehen narod, kot mehno skupnost, kot nepripravljeno, politično neorganizirano, lahko dost neugodno. Ja. Bernard, zdaj, ne, kakšna vlada bo sledila po tej vladi Roberta Goloba? Bolj leva, manj leva, bolj desna, manj desna? Jaz se bojim, da bo ponovitev, šesta ali sedma ponovitev novega obraza. Prepričan sem, da Golob ne bo dobil novega mandata, ampak da ta antijanšistični sentiment bo absolutno ustrajal in če so pripravljeni
take kalibre, kot je Nataša Pirc-Musar, Zoran Janković, Robert Golob, volivci podpirat, ob vsem znanem, vse se ve, praktično je tisto, kar mene najbolj skrbi, je ne, da so volivci neumni, ampak da so moralno dezintegrirani, se pravi, da jih popolnoma nič ne moti nezakonito pridobljeno premoženje nosilcev najvišjih političnih funkcij, da jih ne moti pedrovanje oziroma promiskuiteta oziroma varanje soproge pri najvišjih političnih predstavnikih. Skratka, smo na idejnem in moralnem, po mojem, dnu. Ne nazadnje, poglej, kakšnega homoseksualca, pa dobro, to je stvar spolne usmeritve, minister za solidarno prihodnost, on je, kaj so njegove kvalifikacije, da piše priročnike o lizanju riti. Se pravi, jaz razumem, da so v politiki ritolizniki, ampak v Sloveniji smo zdaj dobili dobesedne ritoliznike. Se pravi, ministra za solidarno prihodnost, skratka, jaz moram reči, da tisto, kar se mi zdi tragedija, pravzaprav pri starih levičarjih, ne, recimo, sem prepričan, da ob vsem slabem, kar si mislim o Janezu Zemljariču, da se mu je moral želodec obračati, da ima dobesedne ritoliznike kot svoje naslednike v vladi. Vse mislim, ne, tako kot si že ti, Igor, danes tudi vdaje omenil, pač emocije, ki jih zbuja ta vlada, so nedvomno močne. Če bo še s kakšnimi konkretnimi potezami izbudila take učinke, potem se nimamo česa bat. Za danes pa dr. Igor Lukšič, magister Bernard Brščič, najlepša hvala za vajene komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako leva je vlada Roberta Goloba, že 894. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali z Bogom orožje, kako oboroženi smo Slovenci. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.